Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna pr Francet. Spet domov me vodijo stezice, se v hrib zazrem v mamine gredice. In košata lepa njena krošnja, kaj žico objema vsa ponosna. Meka trava nežno me objema, reveru naročje me sprejema. Belimi oblaki se pokrije, v spomine tople se zabijem. Se bi dal za staro kajžico, vonjave iz domače kuhinje, in za pesto riholišnikov majhen košček putice mamine. Domov me vodijo stezice, se v hrib zazrem v mamine gredice. In košata lepa njena krošnja, kaj žico objema vsa ponosna. Neka trava nežno me objima, reveru naročje me sprejima. Zbili mi oblaki se pokrije, v spomine tople se zabije. Sebi dal za staro kajžico, vonjave iz domače kuhinje, in za pesto riholišnikov majken košček putice mamine. Spremljate oddajo Gostilna pr Francet. Spoštovane gledalke in gledalci, oddaja Gostilna pr Francet, serija, ki poteka v januarskem in februarskem času, ko seveda zunaj zima že kaže svojo pravo barvo, pa tudi temperature nas dobro odevajo v zimsko idilo. Se seveda jaz predvsem pogovarjam s tistimi, ki so v ozadju. Tete in strici iz ozadja, bi jim lahko rekli, v glasbenem svetu. In sicer tekstopisci, avtori glasbe, aranžerji in nasplošno rečeno umetniki. Danes mi je čast v moji družbi gostiti prijatelja Simona, s katerim sva sodelovala kar nekajkrat že v mojih časih pred 10, skoraj za 15 leti ob začetku televizijskih izkušenj, pa seveda tudi v studijskem smislu. Simon Šubic, po domače svetletov Simon, zato ker se tako po domače v njegovem koncu reče, prihaja pravzaprav z doline, kjer so Šubici znani. Tudi Simon. Tudi Simon. Ta priimek mi je pa izredno pomagal, ko sem se začel ukvarjati slikarstvom. To so mi bila vrata odprta že na senzor, bi se lahko rekel. Ampak vse sem pa rekel, zmeraj sem pa podaril, da
priimek ni bistvo, bistvo je slika, če se gre za sliko. Ker za vsako stvar, če se gre za skladbo, je pa viža ali pa besedilo, bistvo. Kljub temu so tvoje slike, ki so znanomovale en del umetniškega ustvarjanja v življenju na vseh kontinentih sveta. Ja, to je pa res. Kjer so Slovenci, so moje slike, no, če čez poenostavim zadevo. Tako da me veseli to, no. Fajn se mi zdi. Včasih mi tudi rečejo, sam si ne bil, pa tega reči, da sem kot Gaspari zdaj, ki ne ga ni, ampak tega ne bi jaz to pa sam povedal. Ja. No, ampak krajina je tvoja strast, bi rekli. To, kar vidiš v deželi, tukaj na tvoji desni, vidiva tudi eno krasno sliko iz Velike planine, pa še kar nekaj drugih si prinesel danes seboj, čeprav bova prvenstveno govorila o glasbi, vseeno začniva slikan, zaradi tega, ker se mi zdi, da je pa glasba slikanje z besedami. Tudi se mi pozna, da sem prvi bil v muziki, v glasbi, pa sem šele slikar začel. In tudi se na slikah vidi. Dost slik imam z motivom glasbe, tudi tale recimo je naslov, kje igra saksofon. Tako da muzika, slikarija, to je zame v bistvu ista stvar, način razmišljanja je podoben, rezultati so pa vidni ali pa slišni. Sem dolge razlike. Tole na moji desni je le ena slika, za katero ti prenujajo celo premoženje, pa ni na prodej. Oh. Nikoli ne bo na prodej, zato ker je pač tebi zelo pomembna. Pomembna zaradi tega, ker si vtkal noter svoj začetni kolotek glasbe, ki je bil pa predvsem na zahodnem delu Evrope. Ja, nekaj, če nekaj stvar pri srcu ali kakor že, potem včasih tudi nema vrednosti. Ne, se nisem za to, kaj bi naredil, pa prodal, ampak kaj, men se bolj gre, kaj naredim. Mar biti je to v bistvu tega uspeha, del tega uspeha, no, ali pa kar že temu sledi. Ne. Pa ne, ni važno, je to muzika ali je slikarija. V glavnem tem uživam in to mi je spodbuda za vse ostalo. Odlično. Simon, začel si s kvintetom po Nemčiji, ja. Avstriji, Švici in še kje. Tudi to je bil dobro desetletje, 12 in koliko let smo to res aktivno. Drugač pa začel sem pa kot osnovno šol, konc osnovne šole pri pihalni godbi v Žireh. Potem čez par let sem že ta prvo ansambl sestavil in tako je šel naprej. Ta prvo smo imeli ansambl z vetrom v laseh do rame, pa se je pa to počas spreminjali. Ampak zmeraj sem pa tudi harmonko zdrav, muzika je mu to, če smo igrali v bistvu rock pa pop pa te zadeve. Harmonka je mogla biti zdrav in v tistih cajtah sem bil kar predrzen na tem področju. Danes je to že kar super, se mi zdi, no, da je enako redna vsaka muzika. Manj smo postali omejeni. Očitno, da, no, se prav, da širimo, da sprejemamo predvsem, kar je našega. Ko si bil na Veliki planini in dobil motiv za tole sliko na tvoji desni, si verjetno dobil tudi motiv za kakšno skladbo. Ja, prav od Velike planine še ne, ampak je pokrajina mi je pa res bila, tako da sem kmalo potem eno takole sliko naredil z motivom Velike planine, notar je vse moja specifična zadevšna je figuralika, nisem krajina, ne dober, krajina je, ampak sem bolj prepoznavam po figurah, ne, tam je treba lih malo naprej iti od krajine. Na eni taki lepi točki smo bili tudi dobro leto nazaj, na smučišču Cerkno, kjer si nastopil s takrat priročno ekipo in predstavljal nekaj svojih skladb, tako da, če dovoliš, jih gremo kar mačken poslušati za pokušino, da vidimo Simona še v akciji kot muzikanta. Hvala, fajno da je, zelo sem bil vesel, ko sem je povabil in super se mi je zdel, takrat se mi zdi, en par veselih smo žgali in to je to. Simon Šubic Svetle s prijatelji, v vdaji gostilna Parfancet. Brez heca ni življenja, dol heca se ne zna, v zmeru nekaj manjka, pa sploh ne vem koga. Da se srečo tipa, ki čuden zgledal mi, je mu v ostih pipa, klobuk pa čist na čel. Da blok se ga ustrašil, kot s filmom mafios, no hitro sem pogruca, da greba v izbi pej. Zdravo!
živio dober dan, na šanse lep naslon. Nikelec se nalije, se bi koga ne špije. Pa se pa počas začne, tak hit za te pobere. Same hude nam je prav, pa rezen je ostal. Da zga hit za njim, vsak dan od smika se bolan. Pa smo se pa tuk smejal, da se skor budnik malal. Kilnrca se hi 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 dala in za šanse je drdala. Se tip je prav, zdaj raži ne bi djav. So preveč pokvar, pa parjeni, takle hitze za zgani. Z hitze je en dolg čas, hitze so življenja, za tudi dan bo lepša, le smeti zdravje da. Šanse lep naslon, Mikelec se nalije, se bi koga našvije. Pa se pa počas začne, tak hit za te pobere. Same hude nam je prav, pa resen je ostal. Da zga hit za njim, vsak dan od smeha se bolan. Pa smo se pa tok smejal, da se skor potlih malal. Kilner se si hi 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 dala in se šanse je drdr držala. Še bice tip je prav, zdaj le raži ne bi djav. So preveč popak pa parjeni, tak le hit za za zgani. Kakšne bice tip je prav, zdaj le raži ne bi djav. So preveč pokvar, pa parjeni, tak le hit za za zgani. Bez hitze ni življenja, kdor hitzat se ne zna, ozmira mi kaj manjka, pa stopne mi koga. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Simon Svetle, Simon Šubic, Svetle po domače. Simon, lušno bilo tole takrat na cerknem, zagotovo pa lahko rečem, da še veliko krat. Zdaj zadnje čase pa nastopaš tudi kot solist, s kitaro. Pravzaprav te mnogi tako imenujejo, slikar s kitaro. Ja, to je pa tešto obdobje, ko sem slikarstvo že enih 10-15 let aktivno ustvarjal, da sem pa rekel, čak malo, a nisem jaz to čas tudi muziko izvajal, špilal, delal, nastopal in sem rekel, ne, če jaz grem v studio, pa naredim en CD-si. In sem začel s temle slikar s kitaro, sem dal naslov v CD-ja, ki je po tolikih letih pauziranja v muziki, nisem bil najbolj zadovoljen, kaj je bil CD narejen. Ja, to pa navšel, zdaj moram pa še enega, da je boljš, kaj je bil ta. Saj za mene, zdaj, ne vem, za okusi so pa različni, lahko je, za kjer ga tudi prvi boljši je, pa tako razlika je, prvi je ta etno-pop varianta, to druge pa narodno zabavn, kot sem rekel, ka jaz imam vsako muziko rad, ni važen, poslušam sicer po svojem okusu, ampak muziko delim sem na dva dela, na dobro in slabo, izvajeno, narejeno ali pa že kakorkoli. Zvrst me pa obremenuje, če mi je všeč, poslušam vse. Imaš pa zadnje čase nekaj več prostora v svojem življenju in pišeš skladbe tudi za druge, ne samo glasbo, tudi besedila oziroma prvenstveno besedila, včasih ti tudi glasba paše zraven in pripraviš v kompletu, seveda pohvalno, tudi zmagovalne festivalske skladbe so ti že uspele v sorazmerno kratkem času to vrstnega početja. Ja, lansko leto, to se pravi, 16-17 sem začel sodelovati z Skozen Triggeri skupino, z tamle Škofje Loke. In ta prvo let smo bili na en festival, da drugo let smo bili na treh festivalih, no lansko smo tudi vlog smo zmagali. Se pravi, sem kar zadovoljen tudi s tem, kar se je
preteklo leto dogaja, no, z muziko, pa upam, da bo letos še kaj boljše. Na letos na leto tudi nagovarjaš druge ansamble, ne samo Hozentregerje po sodelovanju, tako da imaš kar nekaj sklad že namišljenih, nekaj skoraj da pripravljenih, in če je kdo od ansamblov, ki nas seveda gleda in posluša, pa bi želeli na hitro skočiti na festival, si tudi ti eden od možnih sodelujočih, s katerim se lahko podajo v nove izzive. Kar zadeva pa narečnega festivala v Škofji Loki, pa prav tako tisti, ki želijo kakšno dobro gorenjsko zgodbo slišati, malo obarvano na poljansko, ne? Ali pa na celo na sevško, je to Simon ta prav. Ja, imam nekaj narejenega, se pa zavedam, da je to noč zelo, zelo huda konkurenca ustvarjalcev, mojstrov pisanja, melodij in besedil je ogromno, tako da poskušam kar naredim, da bi bilo res kvalitetno, ali pa da bi vsaj izven povprečja manj štrlel, tako da upam, da bom kaj uspel, no, ja. Tudi s tem. Simon, deva se stopi dva koraka nazaj. Kraj, odkoder prihajaš. Če se zdaj postaviš nekam pred hišo, pa vzreš okoli, kaj vse je okrog tvojega doma? Ja, žiri so kotlina, ne. To je okolnokol so hribi, ki so krasni malo za trimčke, za španciranje, za laufanje, za kolesarjenje. To je v zadnjem letu, no, lansko leto, par let nazaj se je tudi turizm začel malo prebujati v žireh, ki ga včas ni bilo, ne. Zdaj je turistično društvo, so pridni, aktivni, kar uspešno vodijo žirovsko zgodbo, tako rečen, tako da jih je sam za pohval, kar se tiče mojega kraja, Žirov. Tako da upamo, da bomo zmerom bolj prepoznavni in uspešni. Dobro, jaz verjamem, da poleg tvojega slikarjenja in glasbenega ustvarjanja prepoznavnost dvigne tudi seveda lokalne znamenitosti in pa, da pri tem pomaga tudi naša oddaja. Predvsem pa, da je Simon v še eni izvedbi s prijatelji, ki smo jo snemali na Cerknem. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Zabiti pod njo vsako grad. Ti kopotani pod brigom, s pogledom na dom in na vas. Jablana čuva spomin na ta čas, tvoja bila bluza. Ti rahlo je drhtila, ko sva skupaj prvi. Čustva so kipila, ko sva se obila. Spominja se vsakokrat, kadar znova je pomlad in v cvetju jablana. Žarom zanosno, goriče lebdila kot snu. Čudež ljubizni dojela, nesrečna oba, da sva tu. Ko sva polagala roke, na nider je boke hoti. Naju odilo je zvizno nebo, tvoja bila bluza. Rahlo je drhtila, ko sva skupaj prvi in drugi gumb odpila. Čustva so kipila, ko sva se obila. Spominja se vsakokrat, kadar znova je pomlad in v cvetju jablana.
čustva so kipila, ko sva se obila. Spominja se vsakokrat, kadar znova je pomlad in od cvetju jablana. Spominja se vsakokrat, kadar znova je pomlad in od cvetju jablana. Oglasi. Se zadnji drsa na drsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Marko iz mesarije Selak v Vodicah pravi, ni težko biti najboljši žar mojster, če imaš dobro robo. Marko vam pripravi vse za žar, druge mesne dobrote, meso iz lastnega odkupa, domače hrenovke, salame, klobase, zabelo, mast, mleto meso in mase ter vse, kar potrebujete. Pokliči 041-637-488. Če rečem polnilke, nisem povedal veliko. Zato nam bo nekaj več povedal Janez. Tole je od tiste, bomo rekli, na pol profesionalne pa do profesionalne uporabe. Tako. Kaj začnemo z pol profesionalno uporabo, imamo polnilke 6 in 9 litrov v naši proizvodni. To se rabijo, skoraj vsak da jo rabi. Tudi cela je narejena iz nerjavečega jekla, tako da zadostuje vsem standardom in tako dalje. Je plod našega razvoja in pa najdete jih skoraj v vsaki trgovini po Sloveniji. Potem imamo drugo polnilko, ta je že bolj polprofesionalni program, robustna za mesarje, ki delajo večje število, salam, klobas in tako dalje. Potem pa imamo tole hidravlično polnilko na mizno, to pa je že kar profesionalna zadeva, 15 kilska, ki pa tudi ne sme manjkati v nobeni mesnici. Potem imamo pa našo večjo, 25-kilsko hidravlično polnilko, ki je tudi elegantno zasnovana, cela je narejena iz nerjavečih materialov in je pa že kar za profesionalno uporabo. Pa seveda ne smemo pozabiti, da so to slovenski proizvodi in da v mnogo čem izgledajo na prvi pogled zelo podobno kot tisti iz uvoza, ki so morda cenejši. Ampak vseeno je treba povedati, da debelina pločevine, materiali, način obdelave, garancija na kvaliteto in na servis sam je pa vseeno na slovenskem proizvodu tako pomembno, da nimamo dovolj denarja, da bi kupovali najceneje. Ja, tako, nažalost je res tako. V Sloveniji je ogromno trgovcev, ki vozijo iz Azije razne produkte, ki so nam v bistvu konkurenca, ampak mi se trudimo vedno biti korak pred njimi, zagotavljamo kvalitetne stroje, materiale, standarde in tako dalje. Je pa res, da vsakemu je vedno cena. Cena pa, mi pa ne moramo za takšno ceno to narediti, kot lahko ostali pripeljajo. Je pa res, da je tudi kvaliteta precej slabša. Se pravi, kvaliteta odtehta ceno. Vem, sam sem obiskoval kar nekaj azijskih držav. Najprej rečemo, to je pa kitajska roba. Tudi na Kitajskem je ta kvaliteta
v tem cenovnem rangu ali celo dražja. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Po nisem drnil šolski še klopi, sem sadno spraševal se, kaj bom bil. Poti speljane so na vse strani, povsod ponuje se življenje ti. Jaz bom postal najboljši kapitan, samo jaz ladjo prekrižaril bom. Jaz kot pilot bom letal noč in dan, visoko nad oblaki bo moj dom. Zdravnica bom postala jaz negoč, ljudem bom pomagala dneve vse. Jaz pekel bom pogače dan in noč, najboljše preste za prijatelje. Jaz pa šivala bom obleke vam, na svetu lepši res ne bo nikjer. A jaz postal bom pravi muzikant, na vas harmoniko bom šel zvečer. Vsak ne more biti muzikant, sam pač ni tako postavil fant. Lepa pesem je najlepša stvar, ki lahko jo daš nekomu dar. Vsak ne more biti muzikant, sam pač ni tako postavil fant. Lepa pesem je najlepša stvar, ki lahko jo daš nekomu dar. Frizerka bom najboljša od treh vaseh, hodile k meni bodo vdame vse. Jaz rožce bom sedil po mladni dnev, z ljubečo jih rogo zalival le. Jaz torte bom najboljše delala, delila vsaki dan. Veselje moje srcu je doma, kot nekde mi poskočno zaigra. Vsak ne more biti muzikant, vsak pač ni tako postavil fan. Lepa pesem je najlepša stvar, ki lahko jo daš nekomu dar. Vsak ne more biti muzikant, vsak pač ni tako postavil fan. Lepa pesem je najlepša stvar, ki lahko jo daš nekomu dar. Vsak ne more biti muzikant,
tako postavim fant. Lepa pesem je najlepša stvar, ki lahko jo daš nekomu dar. Spremljate oddajo Gostilna pr Franceti. Sama, to ostane med nama, tiho nama tli, ta ljubezen se dni. Kadar sva skupaj, lepo nama je, vedno pozabiva čisto na vse. Le sladko skrivnost, ko prepustiva čustvom se divjo norost. In ob slovesu objameva se, en sam pogled vse ti pove, ljubim te. Spremljate oddajo Gostilna pr Franceti. Drage gledalke in gledalci, ja, v žirih smo. Tako kot je Simon rekel, moj današnji gost, Simon Šubic Svetle, v žirih je marsikaj lepega, čeprav poznamo predvsem po obutvi, pa seveda, dokler je naša vele šampionka v smučarskih tekih tekmovala, smo gledali njene rdeče čevljčke, so jih vsi hoteli potem imeti tisto sezono, zato ker to pa, ne, dober čevelj pa mora biti. Ja, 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 tradicija v žirih je šušterija je bila skozi že po, tudi zdaj gre naprej, kar menda v redu, tako da to je en del, druga je po čipkarstvu zelo poznano, čipkarsko društvo, so pridne punce, ustvarjajo, delajo festival, vsak let oziroma na tok cajta tale čipkarske dneve organizirajo, ki so zelo razpoznavni, uspešni, pride ogromno ljudi z vseh strani. Smo kar, no, ja, prid narod v žirih, nekaj drugega. Nekaj malega je, seveda, doma tudi narodno zabavne glasbe v žirih, čeprav
bajkari in rokari pravijo, da je to njihovo zavetišče. Ja, bolj so zdaj na teh narodno-zabavnih ensamblov je ena skupina, kar dela zdaj sem di, to so bolj počasni, sem di, da so fantje, imajo naslov, ime ensambla je bolj počasno, da ne bi kaj imena. Drugač pa no, se pravim, včasih, da naš ensambl je kar aktivno bil dosti cajta, to je bil, to prvo smo bili Dim skupina, pa smo bili ensambl Mirana Mravleta, to smo kar precej let delali, pa, pa se pa leta šla, se pa spremina. Svoje začetke, no, vsaj del teh posnetkov, si sodeloval tudi z najnim skupnim prijateljem v studiju Krajnik Škofja Loka, se pravi z Juretom. Zadnje čase pa veliko sodeluješ z mlajšo generacijo in to zelo uspešno, skoraj koštanca bi človek rekel, ne? Pa seveda se pozna tudi harmonika v tvojih aranžmajih in stil, ki ga dobro vlada. Ja, to je pa prijatelj Nejc Kastelic, s katerim posnamevo kar precej demo posnetkov s tele muzike, kaj jaz naredim, pridem k njemu z osnovo, mal se jaz trudim, mal mi on odšpila v redu, harmonikaš je multi-instrumentalist, je kar primel roko vsem odšpila, tako da z veseljem delam tudi z njemu in kar precej viš se nama je že nabralno, če tako skrajšeno povem. Na kratko lahko rečeva, da so tudi slikovite in vesele viže Simona Šubica nastale tam. Tudi. To je harmonko, kitaro, bas kitaro, to je vse odigral Nejc. Snemali smo par Juret v Krajniku v Škofji Loki. Kar pohvalil mi tale CD, no res sem vesel doskrat. Pridem kam, pa moj CD navijajo. A ne? To je, sem kar zadovoljen. Lepo. Lej, vedno je lepo slišati svoje viže, sploh če jih drugi ansambli igrajo. Ja, to tudi, to itak, človek je zmerom zadovoljen, se trudim, no, se pravim, upam, da mi bo še kaj dobrega uspel. Verjamem, da ja, jaz predlagam, da greva še malo glasbi, se malo povzpnemo skozi naše oddaje, skozi lansko leto, kjer smo snemali, potem pa se seveda po glasbenem predahu spet vrneva nazaj. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Kadar pod tvojim oknom pojem igram Še pesmi ves nasmejam Misel le ena mi po glavi roji Če bi z menoj se skrila ti Pa se odločim in odpravim se tja Hitro se splazil bom do okenca Še pridem tvoj oče me zalotil bo tam Bova zbežala daleč stran Skrila tja, kjer ne bo nobenega Tam ostala celo noč, nežno se poljubljala Se bova skrila tja, kamo sveti lunica Ko bo sonce posijalo, bova pazna sanjala Se bova skrila tja, kjer ne bo nobenega Tam ostala celo noč Nežno se poljubljala Se bova skrila tja Kamor sveti lunica Ko bo sonce posijalo Bova pa zasanjala Se odločim in odpravim se tja Hitro se splazil bom do okenca Še pridem tvoj oče me zalotil bo tam Bova zbežala dale stran Se bova skrila tja, kjer ne bo nobenega Tam ostala celo
nežno se poljubljala, se bova skrila tja, kamor sveti lunica. Ko bo sonce posijalo, bova pa zasanjala, se bova skrila tja, kjer ne bo nobenega. Tam ostala celo noč, nežno se poljubljala, se bova skrila tja, kamor sveti lunica. Ko bo sonce posijalo, bova pa zasanjala. Ko bo sonce posijalo, bova pa zasanjala. Ko bo sonce posijalo, bova pa zasanjala. Oglasi. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Marko iz mesarije Selak v Vodicah pravi, ni težko biti najboljši žar mojster, če imaš dobro robo. Marko vam pripravi vse za žar, druge mesne dobrote, meso iz lastnega odkupa, domače hrenovke, salame, klobase, zabelo, mast, mleto meso in mase ter vse, kar potrebujete. Pokliči 041-637-488. Če rečem polnilke, nisem povedal veliko. Zato nam bo nekaj več povedal Janez. Tole je od tiste, bomo rekli, na pol profesionalne pa do profesionalne uporabe. Tako. Ker začnemo z pol profesionalno uporabo, imamo polnilke 6 in 9 litrov v naši proizvodni. To se rabijo, skoraj vsak do jo rabi. Tudi cela je narejena iz nerjavečega jekla, tako da zadostuje vsem standardom in tako dalje. Je plot našega razvoja in pa najdete jih skoraj v vsaki trgovini po Sloveniji. Potem imamo drugo polnilko, ta je že bolj polprofesionalni program, robustna za mesarje, ki delajo večje število, salam, klobas in tako dalje. Potem pa imamo tole hidravlično polnilko na mizno, to pa je že kar profesionalna zadeva, 15 kilska, ki pa tudi ne sme manjkati v nobeni mesnici. Potem imamo pa našo večjo, 25-kilsko hidravlično polnilko, ki je tudi elegantno zasnovana, cela je narejena iz nerjavečih materialov in je pa že kar za profesionalno uporabo. Pa seveda ne smemo pozabiti, da so to slovenski proizvodi in da v mnogo čem izgledajo na prvi pogled zelo podobno kot tisti iz uvoza, ki so morda cenejši. Ampak vseeno je treba povedati, da debelina pločevine, materiali, način obdelave, garancija na kvaliteto in na servis sam je pa vse na slovenskem proizvodu tako pomembno, da nimamo dovolj denarja, da bi kupovali najceneje. Ja, tako, nažalost je res tako. V Sloveniji je ogromno trgovcev, ki vozijo iz Azije razne produkte, ki so nam v bistvu konkurenca, ampak mi se trudimo vedno biti korak pred njimi, zagotavljamo kvalitetne stroje, materiale, standarde in tako dalje. Je pa res, da vsakemu je vedno cena. Cena pa
mi pa ne moramo za takšno ceno to narediti, kot lahko ostali pripeljajo. Je pa res, da je tudi kvaliteta precej slabša. Se pravi, kvaliteta odtehta ceno. Vem, sam sem obiskoval kar nekaj azijskih držav. Najprej rečemo, to je pa kitajska roba. Tudi na Kitajskem je ta kvaliteta v tem cenovnem rangu ali celo dražja. Klančkom sva se sričala, prav milo se spogledala, vse solzne, solzne soble naj ne uči. Se to ljubezen stri, vse solzne, solzne soble naj ne uči. Pritno drev, pritno drev, preljub, moj fantič. Pritno drev, preljub, moj fantič. Pritno drev, preljub, moj fantič. Bovan mal poplavšala, bovan mal poplavšala. Večer se sonce skrije, mi srce hitreje bije. Želim si tvoj objem poljub ti dati čim, da tvoja sem, to jaz dobro vim. Češ k meni se pospeti, dolgo lojtro moraš zeti. Ko prideš k meni, ti keročka še bedi. Čuvaj se, da te ne ulovi. Se res prav sladko spi, ko sončece posije, se naged razcveti. Če bo pa tisto gratalo, ti dreja, ti dreja, pa bo sinka zibala, ti dreja, dreja, ti dron.
poslušate oddajo Gostilna pri Francetu. Glasba in še enkrat glasba. Simon, če bi nakratko rekla, slike so kot glasbeni koncert. Ti pa imaš veliko nastopov, majhnih in solističnih za seboj. Tako kot ima slikarija cel kup malih spominčkov od tvojega fotoalbuma, seveda do razglednic, ki jih lahko gledalke in gledalci tudi dobijo pri tebi, kupijo na bolje založenih mestih ali najraje, da pokličajo, morda zaupaš tudi kontakt. In pa seveda spletna stran, kjer je marsikaj objavljeno, kjer si lahko osnutke že lahko ogledajo. Prej sva gledala ravno nekaj teh je pravzaprav pobranih ta krviše, ja, krviše, tako, ta slika, oziroma slika na desni, ne, je pravzaprav tudi ta razglednica, ki jo lahko dobijo, tako da za vse si poskrbel. Ja, tole mi je neverjeten, sem zadovoljen s tem, ko sem jaz razglednice začel delati, sem rekel, kdo bo porabil razglednice v teh cajtih, vse na elektronsko, na e-pošto, no vem kaj. Ampak, ko sem jaz prišel ven s tem svojim kompletom razglednic, to prvo so me vzeli na pošte, to so bliž, to je bil zame fenomenalen uspeh. Ja. Pošte je bilo še v tistih cajtih ogromno, to so bila lihta zadnja leta, ko so pošte bile še po vsaki mali vasi v Sloveniji. In jaz sem vse te pošte založil, super. To se pravi, da razglednice so pa res po celem planetu, ne samo po tam, kjer so Slovenci. Tako da, mislim, zanimiva stvar, no, to je eno od izkušenj iz slikarije, ali pa tudi iz ustvarjanja vsega, no. Se pravi, umetnost je zame, kak bi malo poetično lahko povem, cvetoča poljana, ki je neskončna, po ne pa se lahko sprehajajo vsi umetniki tega sveta, je dost prostora za vse. Pravzaprav je pomembno, kater trenutek te poljane ujameš. Ja, tako, to je pa, se pravim, jaz sem s tem dvem stvarmi dajem, to je muzika, ukvarjam z glasbo in slikarijo, to je zame, mislim, da kar za dost. Včasih me vprašajo doma, če sem odsoten, ker tako razmišljam to, kaj bom ustvarjal, da ne slišim neče ostalega, kaj me sprašuje ali pa kaj se dogaja v hiši, ampak to ni stalno sreč. Občasni je pa tako. Pravijo, da je slikarstvo večja droga kot glasba. Menda, da ko umetnik zapade v slikanje neke slike, neke risbe, se zapusti in je v svojem svetu, se zapre, mu zraste brada, brki, do takrat, da konča sliko. Ja, zapusti. No, jaz se nisem čisto zapustil, da se nabi, ampak je pa res to. Pozabiš na cel svet, delaš, ustvarjaš, če ti pa še pol se ti zdi na konc, da ti je uspel, je pa ti zadovoljstvo pika na i. Za vsako stvar itak, za sliko ali za glasbo, za skladbo, karkoli, za besedilo. Glasba je hitrejša umetnost. Ja, ni rečen, bistvo je ideja. Dobro, idej imaš kar nekaj, zapisanih tudi v enem priročnem fasciklu, kjer takole na pavc rečemo enih 50 skladb, ja. Besedil, ki so pripravljena, ki čakajo nove izvajalce. Nekaj skladb, ki pa si jih sam posnel, pa se je že zgodilo, da so jih posneli drugi potem ponovno in jih tudi izdali na svojih CD ploščah, tako da ti nimaš svojih izdelkov kot lastne dojenčke, ki so samo tvoji in od nikogar drugega. Skratka, umetnost, ki jo ustvarjaš, vedno deliš z drugimi vso. Ja, delim. Jaz si želim, da to, kar ustvarjamo, vse to je vela verjetno za vse ustvarjavce, da zabavamo, kako bi rekel, uspodbujamo človeka boljši volji, tudi slika ali pa muzika, če poslušaš lepo vižo, pa če si vesel, nima zastojn ime zabavna muzika. Ne? To se moramo zavedati, da ustvarjaš za zabavo ljudi in za svojo. To prvo za svojo, pa če si zadovoljen, pa bo vredno še kdera. Ne? Jaz sem prepričan, da ja. Tako da, če si za to,
pa da je vam idva nekaj za zabavo. V gostilni pri Francet, Simon in France, vam dajeva glasbo za zabavo. Spremljate oddajo Gostilna pri Francet. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. A se ti ne zdi, da se ponovi vsaka črka z tvojih ust, da bi laže šlo, če bi kdaj samo ne pokazal z nižnostjo. Vse, kar hvališ se, naj se zdaj odpre in pokaži moč dejan. Če bo pa tako, kot rekel si, da bo, si moški mojih san. Ljubi me, ko da bi zadnja noč bila crna ina. Ljubi me, najle strasti z oči zvije se. Ljubi me, le tako, ko da bi skupaj zanič bila. In odpri mi poljube nižnosti. Thank you.
noč mi pokažeš mi pot to najino, ki gre tja v nebo, samo na luno najino. Vse, kar hvali vse, naj se zdaj odpre in pokaži moč dejan. Če bo pa tako, kot rekel si, da bo, si moški moj stan. Ljubi me, kot da bi zadnja noč bila ta najina. Ljubi me, najle strast iz oči izvije se. Ljubi me, le tako, ko da bi skupaj zadnjič bila. In odpri mi poljubenišnosti. Iz oddaje Gostilna Pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnjič.